Slovenijo smo se preselili leta 82. Takrat je bilo okoli bloka še gradbišče in igrišče je bilo zelo primerno. Igrala so pa naredili potem, ko so končali še sosedni višji blok, so začeli urejati okolico, to je bilo par let po selitvi. Takrat so postavili lesene grala, gugalnice in igrišče je bilo obdano oziroma posuto s peskom, ki je preprečevalo kakšne oddrgnjena kolena in komolce. Praviloma so odprti prostori v soseskah bili zasnovani tako, da so bili na očeh. Bili so med bloki. Skozi bil ta občutek, da te nekdo gleda. In občutek, da če so otroci sami zunaj, ne bo nič narobe, se jih vedno nekdo vidi. To je, zaradi tega so otroci začeli v teh soseskah prej hodati ven, se prej družiti, prej so postali do neke mere samostojni. Po drugi strani bo pa ta prostor in ta igra precej varna. Te soseske sploh niso slabe v končni fazi. Imajo fajn stanovanja, imajo fajn tlorise, imajo fajn odprte prostore. Mogoče imajo malo premalo parkirišč, ampak so na dobrih lokacijah, ob javnem prometu, ob rekah, ob velikih parkih in tako naprej. So v bistvu v končni fazi čist fajn soseske, ki jih imajo ljudje, ki tam stanujejo radi in tako naprej. Vsako popoldne, ko pridejo iz šole, je zelo nujno, da hitro se povežejo med sabo, mame po telefonih, ne, a greste kaj danes ven, a bo vaša hčerka kaj na igrišču in se potem to zgodi za dve, tri ure in potem spet, ne, in se tudi do neke mere prestavljajo po prostorih, ne. Ja, kot otrok sem pa jaz se bolj samostojno igral. Živel sem v centru mesta, tam pri Nunski cerkvi. In moje igrišče je bilo sedanji Kongresni trg, pa vse, kaj do Tivolija. Največji problem je bilo čez Prešernovo cesto priti. In sem se znašel, sem kakšno teto našel tam in sem rekel, teta, prosim, me lahko pelješ čez cesto in me peljala čez cesto. In potem smo se tam ob Ribniku, pa se do Cekinovega gradu, smo imeli svoje igrišče. Zvečer pa doma. In da je banda iz sosednega stopnišča, pa tukaj, in da nas je bilo polno, skozi. Seveda, v 80-ih letih je to naselje nastalo, takrat smo se preselili sem mlade družine in več otroci. Zdaj pa se je prebivalstvo postaralo in otrok je vedno manj. Zdaj so že vnuki prihajajo v varstvo. Teh je pa manj in stari starši se bolj bojijo za svoje vnuke, kot se starši v tem smislu, da jim manj dovolijo svobode, hoče večjo kontrolo. Ne začnejo že te soseske v konceptu spreminjati. In to mora biti državni projekt, to ne more biti denar samih stanovalcev. Ne. Takrat so bile te soseske z nekim velikim družbenim denarjem ustvarjene. Poleg tega je bila vsa ureditev je bila ena parcela. Ne. Nič ni pripadalo k posameznim bloku. Žal so to kasneje nekaj spreminjali ljudje, ki niso sploh razumeli koncept soseske. Ampak soseska je od začetka do konca, v bistvu to je eno enotno, skupno zunanje površina, skupni prostor in to je treba takega dojemati in takega urejati.